Ja, vse skupaj se je začelo že pred mnogimi leti, ker na kmetiji, kjer sem odraščal, je prišlo do situacije, da nisem več želel jesti mesa. Jaz sem z Bobom rastel gor, to smo imeli, s bratom smo to najrajše jedla. In nekako mi je prišlo, kaj če bi Bob bila osnova. Tisti prvi namaz iz Boba, seveda ni bil takšen, kot ga delamo danes. Je pa bil za pojest, no. Naslednji poskus je že bil malo boljši in tak naprej. Po enih parih poskusih je že bilo tak daleč, da si lahko dal komu ponuditi za probati. In od takrat ni nobenega leta, da jaz ne bi imel Boba. To je že tradicionalno zdaj več kot 35 let. Prednost takšne manjše proizvodne ali butične proizvodne je predvsem v tem, da lahko nadzoruješ potek proizvodne od surovine do končnega kupca. Ja, zdaj delamo že 9 namazov. In še tudi nekaj drugih produktov. Delamo tudi rastlinske klobasice, rastlinsko meso. Kot kmetovalec se zavedam, da je zelo pomembno skrbeti za celotno naravo. Takšna pridelava in takšna proizvodna, kot jo imamo tukaj na Ostrožnem, obenem ščiti vode, ščiti rastlinski, živalski svet in sigurno je posredno tudi dobro za ljudi. Nekaj najbolj dragocenega v življenju, da sem to spoznal, da v bistvu od mineralov prek rastlin, živali do ljudi je to ena celota. Zato tudi tu in tam rešimo kakšno žival, pol tudi tukaj pri nas možnost življenja do naravne smrti, brez da bi mi imeli od nje kakšno korist. Vse to vzame veliko časa, ampak to je v bistvu moje življenje. Ne? Za mene je to skoraj kak en hobi. Morda bi lahko rekel, da sem najbolj ponosen, da je Vege in Dobro v enem kratkem času postala ena prepoznavna znamka po Sloveniji in počasi tudi že zunaj. Kajti to je bilo možno le na osnovi enega timskega dela sodelavcev, kateri imajo eni do drugih eno spoštovanje in zaupanje.